Tokrat v zadnji oddaji te sezone bomo šli na potovanje. Najprej bomo potovali počasi in v tišini, tako po zraku kot po tleh. Potem gremo pa veliko hitreje in še bolj glasno. Še prej pa potovanje zavarujemo. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Avto ostaja najpogosteje izbrano prevozno sredstvo za čas počitnic. Razumljivo zakaj? Zato, ker lahko gremo z njim kadarkoli, kamorkoli in seboj lahko vzamemo veliko stvari. No in ko si ravno pri vseh stvareh, ki jih lahko vzamemo seboj, vedno jih vzamemo preveč. Nekaj jih tudi ne uporabljamo tekam počitnic in jih pripeljamo neuporabljene nazaj, ampak pri veliko stvareh je ena težava. Pravilo. Več stvari, kot imaš, več stvari lahko gre na robe. In zato jih je pametno zavarovati. Torej, kolesa so na prtljažniku zadaj, eno je tudi gor. Na strehi imamo tudi strešni kovček, pripravljeni smo za potovanje. In seveda zdaj v teh prvih kilometrih vozimo zelo, zelo pazljivo, previdno. Sej, če drugega ne, strešni kovček žvižga in ga zato tudi slišimo. Torej nas ves čas opozarja na to, da je tam gor. Ampak potem, nekje na sredi poti, ponavadi, se vse te periferije navadimo in pozabimo na nje. Takrat se zgodi. Dogaja se tudi, da smo povsem izgubljeni, brez parkirnih senzorjev in pa vzvratnih kamer. In ker žvižganje strešnega kovčka radi utišamo z glasbo, žal v premnogih primerih na koncu ugotovimo, da bi senzorje potrebovali tudi na strehi. Da imamo oči na peclih je še posebej smiselno pri tistih garažah, ki nimajo označene višine. Če gremo skozi vrata, torej še nič ne pomeni. Ampak, a veste, katera je najbolj pogosta, recimo temu, poletna škoda, ki jo zaznavajo zavarovalniški cenilci? Najbolj tipične so kakšne kraje prenosnih računalnikov. Se pravi razbita šipa. Razbita šipa. Na svete na parkiriščih torej res ne jemljimo lahkomiselno. To namreč se ne dogaja samo drugim. Je pa res, da k sreči za to obstaja neka evrov vredna zavarovalniška potuha, ki pa to ne bi smela biti. A je zdaj to, v bistvu, če sem pustil prenosni računalnik na sedežih, se to šteje kot malomarnost ali ne? V resnici ja, ampak tudi tako kritje je podano. Seveda je lepo, da lahko zavarovalnici doplačamo nekaj evrov, pa smo na poti bolj mirni. Ampak spet, ne bodimo naivni, preberimo drobni tisk. Zavarovanje prtljage krije vse predmete, ki so nameščeni v ali na vozilu. In to krijemo do zavarovalne vsote 5000 evrov. Se pravi, če je to kolo vredno 3500 evrov, električno pa to grevel kolo vredno v bistvu tudi recimo 3000 evrov, pa še strešni kovček noter za recimo 500 evrov. Se pravi, prekoračen tistih 5000 evrov. Seveda, ja. To je 5000 evrov po zavarovalnem primeru, torej na en dogodek. Za zelo draga kolesa je potrebno skleniti posebno zavarovanje. Je pa to zavarovanje zelo splošno in krije predmete vseh družinskih članov, in zaradi tega se tudi stranke zelo množično odločijo za sklenitev tega zavarovanja, ki pride zgolj nekaj evrov. Tam je tudi ena postavka, da krijete poškodbe. Kaj zdaj to v resnici v praksi pomeni? Lahko vam kažem primer. Seveda. Torej, ko kolo snamemo iz prtljažnika in se potem s kolesom peljemo, lahko pride tudi do trka z neko tretjo osebo. Aha, se pravi, kot uporabnik e-skiroja recimo, zbijem pešca in potem pešec bo oskrbljen. Tako. Seveda lahko pride tudi do poškodbe samega uporabnika, torej voznika tega mikroprevoznega sredstva ali pa kolesa v tem primeru električnega. Tukaj krijemo potem stroške rehabilitacije. Nudimo pa tudi asistenco, torej lahko pride do počene pneumatike ali pa do izpraznjene baterije recimo. Se pravi, če grem jaz recimo v hribe potem pa... Če greste v hribe, vam zmanjka baterije, s kolesom vam zmanjka baterije ali pa vam poče pneumatika, vas prijemo tudi tja rešiti. Kaj pa, če grem peš v hribe? A to pa ne. Igrate pa peš v hribe, pa turistično zavarovanje. Dejmo, povrtajmo še malo, da ne bo potem nepotrebnih presenečenj.
Tudi pri močnem zaviranju v bistvu ta predmet poleti po kabini in recimo nekoga poškoduje recimo po glavi. To je malomarnost. To je malomarnost. To je nepravilno nameščena prtljaga. Definitivno odsvetujemo to, sploh težje kose je potrebno dati, kar ste tudi v vaši vdaji večkrat lepo povedali, čim bolj zasedeš zadej, torej da ob naletu, trku ali pa tudi močnem zaviranju ne uspe pridobiti hitrosti posledično kinetične energije, ki lahko poškoduje bodi si vozilo, še hujš pa potnike v vozilu. Malomarnost je ime tudi pretiranemu hitenju pri nameščanju koles. Kaj pa, če niso pravilno pritrjena? Se pravi, recimo, da preveč ohlapno v bistvu namestimo ta kolesa gor, pa se potem zapeljamo čez kakšni ležeči policaj, pa potem ta kolesa poškoduje tudi avtomobil. Kaj se recimo v tem primeru zgodi? Torej, kolo kot tako je še vedno krito po tem dodatnem zavarovanju, ki je pripeto avtomobilski polici. Samo vozilo, če bi pa prišlo potem do trka nepravilno nameščenega kolesa na vozilo, tudi če ima vozilo sklenjeno zavarovanje splošnega avtomobilskega kaska, ki sicer krije trke in pa udarce predmetov, pa v tem primeru tega kritja ni, ker je šlo za malomarno nameščanje kolesa na vozilo. In pripeljali smo se na počivališče, da bomo spili kavo, pretaknili smo v P, ugasnili motor in potem smo dobili na zaslonu to sporočilo. Ne pozabite na vaše otroke na zadnjih sedežih. Seveda, to sporočilo so avtomobilski proizvajalci začeli ugrajevati zaradi statistike. Dejansko se je to že dogajalo, pa ne samo v Ameriki, tudi v Evropi in celo v Sloveniji. Ampak kot slišimo, očitno bodo morali na ta zaslon pripisati tudi ne pozabite na tiste vaše prijatelje, ki ponovadi pravijo ho, ho. Kakor gremo mi ven na kavico, spustimo psa, naj se polula, naj popije vodo, naj prebere te njegove Facebooke po okolici. Ne smemo ga pustiti samega v avtu, tudi če pustimo priprta stekla. To ne bo pomagalo nič. Avto stoji, prije na 45-50 stopinj parih minutah lahko in v takem primeru dosti hitro prije do kola psa. Zgubi orientacijo, temno plav sivka zelen jezik dobi, zelo gosta slina, zelo hitro lahko zapade v šok. Pes nima znojnic, pes se znoji samo s pomočjo jezika. Zaradi tega ga vidimo tem dolgim jezikom. To je njihovo v bistvu znojenje, odvajanje previsoke temperature. Če prije do pregretja, ne psa na hitro pomočati v vodo, da ga potunkamo, a pa da ga po celem telesu pošpricamo hladno vodo, dajmo počas mirno začeti po vratu, na vratu in potem po trebuhu in da ga počasi ohladimo. Kajti, če prije do hitre temperature, naenkrat pade v šok, kolaps. Psom težavna je poletna vožnja nasploh. Klima, to človeku še pomaga, psu tale suh, mrzl zrak ni dober, pliva vsekakor na učke prvo delo in potem na dihala. Kot vedno pa je tudi pri psih ključnega pomena prijaznost. Ja, je čarobna beseda. Jaz se ponavad podrgnem z mojim nosom njegov smrček. To dosti krat pomaga. Praviloma si cilj potovanja želimo doseči čim hitreje, razen takrat, ko je cilj poti pot sama. Kar v primeru potovanj z avtomobilom, kaj šele z motorjem, sploh ni redek pojav. Kaj pa, če bi lahko počasi potovali po nebu? Goodyearov blimp potovanje po zraku oziroma udobje tega potovanja dvigne na povsem nov nivo. Zato, ker se leti nižje in bistveno počasneje in se torej v vožnji uživa drugače. No, pa še nekaj je posebnega. V kabino lahko greš samo s povabilom. Skupaj z le še 4 člani posadke se nahajam na prav posebni misiji. Spraviti Goodyearjev blimp iz nemškega Friedrichshafna nad francoski Le Mans. Zakaj? Da bo lahko to mogočno zračno plovilo zablestelo na nebu nad dirko vseh dirk. Dirko za 24 ur Le Mana. Polet Cepelina se prične z natančnimi pripravami. Potrebno je dotočiti gorivo, preveriti delovanje motorjev in odstraniti balast, ki ga drži k tlom. Ko se tovornjak, ki skrbi za obtežitev, umakne, je čas za vzlet.
Posebnost cepelina je, da lahko vzleti navpično, nato pa zasuče svoje propelerje, ki tako svojo potisno silo iz vertikalne spremenijo v horizontalno. Najprej nas je polet iz nemškega Friedrichshafna vodil prek čudovitega Bodenskega jezera. In že kaj kmalu smo potniki lahko uzrli rojstno hišo izumitelja cepelina, grofa von Zeppelina. Prek številnih slikovitih švicarskih in francoskih mest smo naposled po več kot 6 urah v zraku pristali v Franciji. A to je bila šele polovica poti. V čem je blimp lahko boljši od drugih plovil? Leti lahko zelo nizko, počasi in več časa. Tu je do 24 ur. No in tako je to idealno plovilo za promocijske namene, pa za panoramske polete, pa tudi za kakšne TV prenose in ne nazadnje za raziskovanje znanstvenikov. No in tako sem med poletom govoril z enim izmed pilotov, ki mi je razlagal o zanimivi misiji na jugu Nemčije, kjer je posadka pomagala znanstvenikom raziskovati stanje gozdov, ki so že močno poškodovani oziroma posušeni zaradi posledic globalnega segrevanja. Torej, takšna počasna in mirna vožnja je kot nalašč za znanstvenike oziroma strokovnjake, da si natančno od zgore ogledajo stanja. No in ko smo že pri pilotih, spoznajte še gospoda Viktorja, ki je pred kratkim presedlal iz pilotiranja potniških Airbusov na pilotiranje Zeppelina. Pravi, da je to namreč veliko bolj zanimivo. For me personally, it feels like a little bit like flying an airplane, a little bit like a helicopter and also like a ship or a boat. We can go up to 70 knots, but usually the cruise speed is about 35 knots, which is something like 64-65 kilometers per hour. It's not about speed here, it's about a comfortable ride, it's about looking out, enjoying all the details. I think there's nothing in the world that compares to this. Ena izmed glavnih atrakcij letenja s Zeppelinom je možnost, da smo ves čas v istem prostoru s piloti in tako lahko kar iz prve roke neposredno izvemo, kako je pravzaprav pilotirati to veliko 75 metrov dolgo plovilo. So we have the artificial horizon, navigation, then we have all the systems here. Here we have the air system, so we can double check anything on the air system. The air system is about allowing the helium to expand and contract. Engines, we have 3 of them. RPM, revs per minute. Mixture, that's the mixture between the fuel and the air. The pitch on the propellers, they have 2 at the back. It's 1 engine but 2 propellers. Are controlled by the side stick, which is fly-by-wire system, just like an Airbus. No. Kako varen je pravzaprav polet s Zeppelinom? It is the safest aircraft in the world, in my opinion, because it has helium inside, which is what we use for lifting, and helium cannot burn. If we even have a small hole in the hull, you know, maybe some bird has landed on top and made a hole with its claws, it will take us days to notice. And we have this special fabric made by the same company that makes the spacesuits for astronauts, and it's ripstop. That means that if you have a small hole, it cannot get bigger. No, v spominu pa mi je še posebej ostala zelo zanimiva debata, kaj je v resnici blimp in kaj je Zeppelin. If you look at the engine, it seems to hang aside an envelope. If I tell you that envelope is only 0.3 millimeters thick, you cannot hang an engine from that envelope. So there's a piece of structure behind it. 0.3, yes, this is not a lot more than 2 or 3 fingernails. So because of that steel frame, so, this is not a blimp. Correct. A blimp is what I call an airship-shaped balloon. So it is a balloon filled with helium for lifting, and everything that's attached to it is attached to the envelope. But if you deflate the blimp, everything collapses. This ship does not collapse because there's an airframe in it. If you look at the triangular that's behind me at the ceiling, and you called it a steel frame, there's no steel in it. It's aluminum, and the aluminum goes from the front end to the tail end. And there's 3 longerons, right, left, and top. The entire structure inside the envelope is 75 meters long, and it only weighs 1,000 kilograms.
1,000. 1 metric ton, not more. Iz Friedrichshafna pa se ni le Luka odpravil proti Le Mansu, ampak se je od tam odpravil tudi Miha proti Ljubljani. Tako je. Čeprav sta potovala z zelo različnimi prevoznimi sredstvi, pa je njuna pot v enem delu zelo podobna. Oba sta potovala relativno počasi in izbirala lepše poti. No, upam, da se je Luka pred dirko dobro napolnil baterije, ker na to drugo stvar je moral Miha misliti kar med vožnjo. Ponovadi naše testne avtomobile, preden vam jih predstavimo, operamo. No, tega nismo, zato ker vse te packe, te mrtve mušice nekako pašajo v kontekst. Namreč sredi minule v noči sem se s tem avtomobilom vrnil iz potepanja po Evropi. Z Lukatom so se odpravila do Ingolštada, od tam so se odpravila do Friedrichshafna pri Bodenskem jezeru in od tam sem šel jaz po turistični poti domov. In če vam povem, da sem v enem kosu s tem avtomobilom uspel prevoziti, pozor, 499 km, potem boste verjetno rekli, ja sej, s to elektromobilnostjo pa tudi ni več prav nič narobe. Pa še eno stvar vam povem, na tej poti sem uporabil izključno to kartico, gre za slovensko kartico, gre za kartico slovenskega trgovca za avtomobili, šlo je pa seveda v vseh primerih za Ionityjeve polnilnice. No in na poti v Ingolštad sva energijo v ta avtomobil pretočila ekspresno hitro. Tista številka, ki jo želite slišati, ja, 190 kW za občutek. Poleg naju je bil lastnik Porschea Taycana, ki je polnil energijo z močjo 270 kW. No, v Ingolštadu so v Audijevem mestu so seveda energijo pretakala na Audijevih polnilnih postajah in tam tako enostavno ni šlo, tale kartica tam ni prijela, pa so zato uporabila mobilni telefon, da s telefonom poskeniraš QR kodo, ki te potem pele na določeno aplikacijo, kamor je treba dati svoje podatke, seveda podatke v kreditni kartici, no in tista aplikacija mi je rezervirala moji kartici 50 evrov, ampak potem se je pojavil error. Lahko bi v nedogled ponavljal ta proces, ampak seveda, če si v mestu, kjer je doma proizvajalec električnih avtomobilov, pretakene električne energije, verjetno ne bi smel biti problem in tudi ni bil problem. Lahko še govorimo o porabi goriva. Na nemški avtocesti je dosegal najvišjo hitrost 167 km na uro, pa čeprav sem imel prediktivni tempomat nastavljen na kar 180. Ampak pri teh 167 km na uro je ta Cupra Born porabil okoli 23,6 kWh na 100 km. Od Ingolštada proti Vodenskem jezeru pa sva šla praktično po regionalnih cestah in te regionalne ceste so omogočale vožnjo s konstantnimi 100 km na uro. Tudi mimo vseh vasi sva se lepo vozila enakomerno, brez kakršnih semaforjev, zato ker so vozi v mesta urejeni z detelicami. No, potem avtomobil sem v Bregencu napolnil na Ionityjevi polnilnici, tam je šlo polnjene malce počasneje kot pa na nemški avtocesti, ampak s polnim bornom sem se potem peljal kar do Radovljice, do naslednje Ionityjeve polnilnice sredi noči. In ne prostovoljno. Z veseljem bi se prej ustavil, ampak nauk elektromobilnosti današnjega časa je tudi to, da je treba iz vseh teh navigacij, ki jih imamo v avtomobilu, izločiti vse tiste počasne polnilnice. Namreč, ko si enkrat na takšni poti, ti prav nič ne koristi, da ti v navigaciji vidiš, da je zelo blizu polnilnica Moon Power, če pa je ta polnilnica Moon Power zgolj privatna polnilnica enega od trgovcev z vozili Volkswagen. Pa še eno stvar, seveda, počasne polnilnice ti na takšni poti prav nič ne koristijo, ker seveda ne boš naredil postanka za dobre 4 ure. Smiselno bi bilo dati v navigacijske naprave zgolj hitre, ekspresno hitre polnilnice. Ampak če strnem, teh 500 km res nisem naredil po lastni volji, načrtovano, ampak preprosto zato, ker nisem najdel ustrezne polnilnice na tej poti. Pa še enkrat, vozil sem
pravzaprav v idealnih razmerah. Vožnja je bila sicer zelo, zelo uživaška in tudi, ko sem imel možnost, sem seveda pritisnil in si provoščil nekaj teh kupljenih voznih lastnosti. Ampak seveda, voziti v toplem okolju konstantnih 100 km na uro po idiličnih cestah, seveda to nekam pripelje. Seveda pa hkrati ta moja vožnja dokazuje tudi to, da je treba podatke o VLTP dosegu res jemati z veliko rezervo. Do tukaj smo pripotovali v tišini in energetsko zelo učinkovito. Zdaj pa je čas, da naše potovanje postane popolnoma drugačno. No, v Le Mansu so na dirkališču z bučnim aplavzom pozdravili najglasnejši dirkalnik. In zato vam danes v oddaji Avtomobilnost pokažemo eno najglasnejših v Sloveniji. Opel Corso. V čem je ta dirkalnik drugačen od serijske Opel Corse, ki jo vidimo tam? Mislim, mojster že takoj opazi sam motor, da nekako malo drugače gleda. Sama napeljava, potem imamo turbinski polnilnik, ki je dosti večji, potem pa intercooler, pa še en dodaten ventilator in pa sekvenčni menjalnik. Prostornina je enaka kot pri serijskem, se pravi 1300 kubičnih centimetrov. Proizvede enih 210 konjskih moči. Podvoze je nastavljivo, spravi lahko nastavljamo samo kompresijo in pa vračanje amortizerja. S tem lahko prilagodimo avtomobil na različne podlage. Za kakšne zavore gre pri tem avtomobilu? Gre za 4 vatne trikalne zavore, dodatno zračno hlajenje in pa sami diski so tudi malo bolj zmogljivi, večji, kar pa pripomore k samim performancam avta. Najboljše to gremo avto kar preizkusiti. Ampak še preden ta Corsa zarohni na tem zaprtem poligonu Blagomix v Logatcu, pa poglejmo, kdo pravzaprav sestavlja posadko, ki s tem dirkalnikom tačas izjemno uspešno nastopa v slovenskem državnem prvenstvu. Mark Škulj in Pia Šumer sta na začetku letošnje sezone v svoji kategoriji še nepremagana. Gre za tako imenovano Divizijo 2, ki pri nas tako rekoč velja za najhitrejšo divizijo, kjer nastopajo dvokolesno gnani dirkalniki. In v tej konkurenci Mark in Pia nista dobila le obeh dosedanjih letošnjih reljev, ampak kar vse hitrostne preizkušnje. Nekak sam relj se začne, odvisno spet od dolžine, kakšen dan, dva pred samo dirko, kjer naredimo v bistvu popis trase. To je tudi eden ključnih delov, da si nekak hiter in pa, da se dobro počutaš v avtu, da verjamaš svoje zapiske, pa tudi sam avto, da je prečivam pred dirko. In ko smo že pri temeljiti pripravi na reli, zato je v tej dirkaški ekipi zaslužna tudi sovoznica. In delo sovoznice oziroma sovoznika na reliju nima le vloge natančnega branja zapiskov in sledenja časovnim kontrolam, pač pa je vloga tudi psihološke narave. Voznik je nekak tisti, ki je še v avtu in pač ti se moraš prilagoditi potem njegovim včasih tudi muham. Tudi moraš znati, koliko je voznik takšen, da ga pač treba voditi. Ne? V tem primeru je potem tudi potrebno pač prevzeti tisto, ampak moraš zaznatno, moraš nekako se potem tudi, kadar so take situacije, znati mogoče malo nazaj potegniti ali pa prav odreagirati, da ga tudi malo z stres, ali kako ne rečem, no, da se spet najde na pravi poti. Po temeljiti pripravi pa je čas, da elektroniko tega dirkalnika prestavimo v dirkaški program. Vožnja reli dirkalnika je seveda povsem neprimerljiva z avtomobilom, ki ga vozimo v vsakdanjem prometu. Dirkaške pneumatike in prilagojeno podvozje poskrbijo za bistveno boljšo odzivnost in oprijem. Tole glasno pokanje pa je predvsem zasluga anti-lag sistema, ki skrbi, da je pritisk turbine vselej v optimalnem območju. Tipka za road stage, se pravi za cesto ali pa za hitrostno preizkušnjo. S tem vklopimo anti-lag sistem, v sami spuščni kolektor nas se obrizgava gorivo in s tem v bistvu omogočamo filanje turbine. In tako lahko tudi v bencinskem svetu dobimo bliskovito odzivnost pogona, ki smo jo običajno vajeni od električnih avtomobilov. No, in ker o instantnosti navora, močnih sunkih in pospeševanju danes kar pogosto teče debata, pa za konec ta različna pogona kar postavimo bok ob bok. Priverjajmo električno, bencinsko in dirkaško bencinsko Corso.
vidimo nov logotip znamke, novo prednjo masko, matrične LED žarometa na vseh verzijah, infotainment sistem, govori tudi slovensko, omogoča brezžično povezavo s telefonom, on-air, posodabljanje podatkov, povezljivo navigacijo. Vsi motori so serijsko opremljeni z 8-stopenjskim samodejnim menjalnikom. To, kar pa danes tukaj vidimo, je pa posebna, bi rekel, serija 508 PSE, Peugeot Sport Engineered, ki je nastala v sodelovanju z oddelkom Peugeot Sport. Lahko rečemo, da ima že nekaj tehnoloških rešitev, ki jih povzemajo iz Peugeotovega dirkalnika 9X8. Tako da je neka taka kombinacija za vse tiste, ki iščejo neko še vedno elegantno limuzino in pa športnost. Na koncu današnje in sezonske oddaje pa ste verjetno, dragi gledalci in gledalke, opazili, da smo se tokrat v avtomobilnosti skozi celotno sezono res igrali in pokazali kar nekaj zanimivih lokacij po vsej Sloveniji. Prav tako pa ste lahko opazili, še posebej v zadnjih nekaj oddajah, da se avtomobilski proizvajalci ne zatekajo in ne zanimajo več samo za prijetne, zanimive lokacije, ampak tudi za vsebine, ki niso tipično avtomobilske. No in ravno ena izmed takšnih vsebin je potekala tukaj v kamnolomu Lipica, kjer se je DS pridružil spektakularnemu modnemu šovu prav tukaj v objemu tega fantastičnega kamnoloma. Izbira zanimive turistične destinacije, še bolj pa zanimive poti do tja, pa je vedno bolj priljubljena izbira tistih, ki uživajo v skupinskih vožnjah z zelo različnimi prevoznimi sredstvi. No, že mi smo v zadnjem času ujeli kar nekaj teh skupin, recimo tule v Lipici nizozemske alfiste, pa lastnike starih Peugeotov 205 in Miha je na svoji poti ujel tudi celo karavano starih Volkswagenov Bulljev. Avto očitno ostaja najbolj privlačno prevozno sredstvo v času počitnic in še nekaj časa bo tako. Pa ne spreglejmo. V zadnjih 50 letih je prav avto tisti, ki je dramatično spremenil in temeljito spremenil celotno gospodarsko panogo turizma. Ko greste na počitnice, tako kot gre naša oddaja do jeseni, pa ne pozabite, da lahko še vedno vse novice sveta avtomobilizma in mobilnosti spremljate tudi na rtvsl.si poševnica avtomobilnost, kjer bo že jutri zjutraj tudi članek o najnovejši Toyoti CHR. Ampak pozor, morda tega ne počnite s prenosnim računalnikom. Kot smo spoznali v tej oddaji, se na poti prav ta najpogosteje poškoduje. Kaj pa, če ga kar pustite doma in ne se vam na morju sveti sonce, tako kot se danes nama celo oddajo? Srečno!